Proteini.si smo postali ponosni sponzor slovenske rokometne reprezentance in na svetovnem prvenstvu v Katarju upamo, da bodo naši fanti zadeli čim več golov. Kako izgledajo vaši dnevi tele na pripravah? Zadnji tedni v bistvu pred Katarjem. Ja, izgledajo čist tako pa vsakič pred vsakim prvenstvom. Malo so sicer naporni, kar je normalno za to obdobje, ampak nestrpno pa že pričakujemo pa tudi prve tekme. Zadnje tedne, ko so bili bolj prazniki, so bili vrhunski. Zdaj smo pa začeli nazaj trenirati, smo se malo zaresno, oziroma se še moramo zaresno. In nič, dvakrat dnevno, jaz mislim, da bomo trenirali, bomo jaz dobro jedli, kakje proteine zmešali in jaz mislim, da bo to to. Mogoče več pozornosti fiziki, fizične pripravljenosti, sploh mi, ki smo se pridružili šele danes, tako da imamo do konca leta malo poseben program, potem bo pa čim več žoge, taktika in upam, da bomo do 15. pripravljeni, tako kot se spodobi. Mislim, začne se zajtrkom, potem pride kakšna kavica, malo podebatiramo, gremo na trening, jutreni trening, zdaj pač en del bo še malo fizični pripravi posvečen, drug del že rokometo, kavica, kosilo, počitek, mogoče kakaj video analiza, ponovno trening in seveda zaslužena večerja in spanje. Ja, vsekakor je telesna priprava ena od priprav, ne najpomembnejša, ampak je pa tudi od pomembnih, poleg tehnično-taktične, psihološke in vseh ostalih. Nekako je neka zaokrožena celota, zaokrožuje celoto vseh priprav. Tule so igralci zdaj že nekaj mesecev v rednem trenažnem procesu odigrali oziroma imeli že preko 120 treningov od meseca avgusta, odigrali preko 30 že uradnih tekem in tudi vsaj 20 še prijateljskih, tako da so že kar malo načeti. Se pravi vsi, tako naši, kot tudi ostale reprezentance. In zdaj tule treba res v bistvu pred svetovnim prvenstvom, smo kratek čas skupaj, časa ni dovolj, da bi razvijali neke gibalne sposobnosti, ker je trenikov na, mislim, v bistvu premalo. Ampak vseeno se pa da veliko postoriti v tem preventivnem smislu. Nekatere igralce treba odpočiti, druge treba aktivirati.